Športna dvorana v Sodražici je bila 29. marca prizorišče sklepnega tekmovanja ekip, ki so se potegovale za državnega prvaka v košarki na vozičkih. Na 23. državnem prvenstvu, ki ga je organiziralo Društvo paraplegikov Mercator Ljubljana, so tekmovale 4 ekipe. Več nam bo povedal Gregor Gračner, predsednik Društva paraplegikov Ljubljanske pokrajine. Liga Soča Oprema je izvedla, ki jo organizira Zveza paraplegikov Slovenije, 4 redna kola, da smo potem prišli do današnjega dne. V tej ligi so nastopile ekipe iz Maribora, Društva paraplegikov Severne Štajerske, potem ekipa iz jugozahodne Štajerske iz Celja, potem ekipa Gorenjske regije, se pravi Kranjska, in pa ekipa Društva paraplegikov Ljubljanske pokrajine, ekipa Mercator Ljubljana, katera tudi danes organizira skupaj z Zvezo za šport invalidov današnji dogodek. Kako pa je potekalo današnje tekmovanje? Današnje tekmovanje je pač je naredila tako liga, da so se pari ustvarili, da je zjutraj igrala ekipa Gorenjske in Maribora. Mariborska ekipa je zmagala in se tako uvrstila v finale boj za državnega prvaka. Ravno tako druga tekma, ki je tako rekoč najmočnejše ekipe lige, je pač tako nanesel, da je bilo zelo na knapso, za 4 točke zmagala ekipa iz jugozahodne Štajerske, iz Celja. In tako da ravno kar poteka tekmovanje za medaljo za 3. mesto Gorenjske in Ljubljane in pa zdajle po tej tekmi bo za državnega prvaka med Mariborom in Celjem. Naslov državnih prvakov je letošnje leto nekoliko nepričakovano osvojila ekipa Društva paraplegikov Celje, ki je v predtekmovanju izločila državne prvake zadnjih 5 let Društva paraplegikov Mercator Ljubljana. Vodja športa na Zvezi paraplegikov Slovenije in član ekipe Društva paraplegikov Mercator Ljubljana je ob koncu prvenstva povedal. Tokrat smo pa 2 igralca posodili drugemu klubu in tako malo ošvohnjeli. Seveda drugo leto nam je pa cilj zopet nazaj dobiti državno prvenstvo. Lahko omenim, da je letos reprezentanca dobila novega trenerja, selektorja, in v juniju gremo na Češko, kjer bi želeli, da se plasiramo iz B grupe v A, v višjo kakovostni razred in tako tam probali, dokje zmoremo. Ob razglasitvi rezultatov je košarkarje nagovoril župan Blaž Milavec ter podelil pokale in medalje.